Ali ste se že kdaj med pravdo ali med pogajanji za sklenitev poravnave želeli, da bi lahko pogledali drugi strani v glavo, da bi videli, kaj si misli? Ali je to, kar vam ponuja, zares njegova meja? Ali se pogaja v dobri veri? Ali vam nasprotnik, no ali pa tudi vaša stranka, sploh govori resnico? Verjamem, da se vsakemu odvetniku vsake toliko časa pojavljajo taka vprašanja. No, čeprav sem psiholog in se s pogajanji ukvarjam, se pogajam in učim pogajanja, pravzaprav že 30 let, nimam čarobne palčke in ne znam odgovoriti na ta vprašanja. No, vseeno pa, pogajalski akademiji, ki smo jo pripravili posebej za odvetnike in jo bomo tokrat izvedli že drugič, bomo vseeno poskušali odgovoriti na kar nekaj od teh vprašanj. Najprej bomo pogledali, ukvarjali se bomo pravzaprav veliko s psihologijo. Pogledali bomo, kaj se nam dogaja v konfliktu, kaj se nam dogaja v naši psihi, v našem telesu, v živčnem sistemu, ko pride do tega, da nekdo želi nekaj, kar nam ne paše, kar bi želeli drugače, kako reagiramo, kako pomirimo drugo stran, pa pravzaprav tudi, kako pomirimo samega sebe. Ukvarjali se bomo kar nekaj s tem, kako ugotoviti, ali je to, kar nam druga stran govori, zares resnica ali laže, kako postaviti prava vprašanja, kako iskati zares in najti tudi seveda tiste prave interese, ki so v globini druge strani. Ker dostikrat je pravdni zahtevek ali odgovor na tožbo samo kamen, ki ga mečemo drugi strani, samo neka pozicija, samo nek princip, dejansko pa si stranke želijo odnose dolgoročno urediti, tako da bi lahko v miru živele naprej. No, na Pogajalski akademiji bomo govorili tudi kar nekaj o taktikah, govorili bomo tudi o poštenosti in nepoštenosti v pogajanjih, govorili bomo o strategijah. Ja, in o tem seveda, kako se pogajati z različnimi tipi ljudmi. Ljudi z agresivnimi, z mirnimi, s takimi, ki se umikajo, s takimi, ki ne znajo popuščati. Temu bomo posvetili kar veliko časa. Dokaj veliko področje bo tudi zastoj. Kaj narediti, ko ne gre več, ko ne vemo več, kaj reči, kaj ponuditi, in tukaj bomo iskali, kako v zastoju najti neko novo rešitev, neko tako rešitev, ki bo kreativna in ki bo na nek način pomagala in eni in drugi strani, da zadovolji svoje interese. To bomo s to pogajalsko akademijo, ki bo tokrat izvedena drugič, tokrat bomo imeli pogajalsko akademijo v Celju, ki jo organiziramo v sklopu odvetniške zbornice. Vas vabimo, da se prijavite na strani odvetniške zbornice in se vidimo v septembru.